Žijete tukaj Valentin. Govoril bom o strahu pred samskim statusom. O strahu pred tem, da je neka oseba samska, da nima partnerja in da nima otrok. Mnogi z vzgledom drugih pridobijo željo po tem, da bi imeli partnerja in svojo družino. Partnerska veza je predvsem namenjena temu, da se ima potem v kasnejši dobi tudi otroka. In na vsakemu je odločitev, ali se bo odločil za partnerstvo in za otroka ali pa ne. Družina je lahko vrednota, ker z vzgojo otrok nadaljuješ neko svojo rodbino. Lahko pa seveda se odločiš tudi, da ne boš imel otrok in boš svoje življenje, svoj čas, ki bi ga sicer namenil za vzgojo otrok, namenil drugam. Sta torej dve izbiri, imeti otroka ali ne imeti otroka, imeti partnerja ali ne imeti partnerja. Vsaka stvar ima koristi in slabosti. Odvisno od tega, kakšne vrednote ima posameznik in kakšne želje, kakšne ima prioritete v življenju. Imeti otroka je lahko veliko veselje, lahko je neka dejavnost, ki te razveseljuje, izpolnjuje, lahko oziroma vsekakor pa je tudi velika odgovornost in obveza. Mnogo otrok je spočetih in rojenih brez načrtne odločitve za otroka. Precej je vez, ki temeljijo na čustveni zaljubljenosti, na nekih nerealnih prepričanjih in potem pride do zanositve in otroka. Mnogi mislijo, da bo rojstvo otroka tisto, ki bo partnerja med sabo povezalo. Toda glede na število razvez in mater samohranilk vidimo, da to ni ravno najbolj kvaliteten recept. Otrok zahteva pozornost, zahteva čas, zahteva denar, zahteva sredstva. In otrok lahko tudi prinese dodaten stres v odnos in v družino. Zato vsekakor priporočam, da se vsak skrbno odloča za otroka in da se predhodno poskrbi za to, da bodo otrokove potrebe zadovoljene. Marsikdo pa lahko tudi vidi, da na splošno razmere na tem svetu niso najbolj idealne za vzgojo otrok. Glede na to, kakšen imamo šolski sistem, kakšen imamo ekonomski in denarni sistem, vse to človeka pelje skozi
številna psihična in fizična zatiranja, mnogi izgubijo voljo do življenja. Marsikdo se bori za preživetje. Številni trpijo nasilje, vojne, lakote. Naš svet torej ni idealen za to, da bi bil neka kvalitetna dobrodošlica novorojenemu otroku. In iz tega razloga se potem marsikdo odloči, da bo svoj čas namesto v vzgojo svojega lastnega otroka namenil raje drugim stvarem. Lahko so to poslovni karierni cilji, lahko pa so to aktivnosti za izboljševanje razmer na svetu. Kajti čas, ki je potreben za to, da se vzgoji otroka, je precejšen, in če se ta čas nameni za neke cilje, ki so družbeno koristni, ki imajo moč intenzivno izboljševati razmere na svetu, potem je vsekakor koristna investicija časa enega posameznika, da se zagotovi boljša prihodnost bodočih rodov. Je pa tudi res, da število moških in žensk na tem svetu ni enakovredno in da tudi, če bi vsak želel imeti svojega partnerja nasprotnega spola, se matematika ne bi izšla. Obstajajo seveda tudi istospolni odnosi, istospolno partnerstvo in posvojitve otrok. Ogromno je teh opcij. Lahko imaš partnerja nasprotnega spola, istega spola, lahko imaš otroka, ki ga partnerja sama spočneta, lahko se otroka posvoji, lahko si v partnerskem odnosu in nimaš otrok, lahko pa niti nisi v partnerskem odnosu. Samski status vsekakor omogoča določeno vrsto osebne svobode, ko si lahko kadarkoli vzameš mir, ko lahko planiraš načrte v svojem življenju, brez da bi se bilo potrebno prilagajati partnerju. In marsikomu je to zelo po volji. Tudi jaz osebno tehtam med tem, ali bi šel v partnerstvo, ali bi imel otroka ali ne. Bom videl. Vsekakor so moje prioritete samo izpopolnjevanje, izboljševanje razmer na svetu in zagotovitev boljšega sveta za prihodne rodove. Če to pomeni odpoved nekemu partnerskemu odnosu ali lastnemu otroku, je tudi to zame veliko notranje zadovoljstvo. V vsakem primeru, tudi če si v partnerskem odnosu, si vedno sam. Vedno si sam s seboj. In tudi če si samski, si vedno v družbi. Vsaka oseba ima številne prijatelje, lahko greš na cesto, se srečuješ z komerkoli, skratka, družbe ne manjka. Kar človeka lahko sabotira, je prepričanje, da moraš imeti svojega lastnega partnerja, da moraš biti v neki zakonski vezi,
da si srečen, zadovoljen in izpolnjen. Toda to ni res. Če je človek zadovoljen sam s sabo, če se sprejme takšnega, kot je, potem si lahko zadovoljen in izpolnjen tudi, če si v samskem stanju. Da se ljudem pripomore k temu, da sprejmejo samega sebe takšne, kot so, to zahteva osvobajanje od določenih nerealnih miselnih vzorcev, od prepričanj, da si srečen samo, če imaš partnerja. In to je samo eden izmed številnih vzorcev, ki nas omejujejo, ki smo jih sprejeli vase in ki jih lahko tudi iz sebe odstranimo, da nas prenehajo motiti in nas zavajati. Takšne stvari zahtevajo delo na sebi, ozaveščanje, samorefleksijo, pisanje, samoodpuščanje in v podporo pri tem procesu je naša globalna skupina Destiny ter odlični spletni tečaji, med katerimi je uvodni tečaj popolnoma brezplačen. Imenuje se Destiny Eye Process Light oziroma Deep Light. Vsem torej, ki vam je izziv to, da ste samski, da se ne morete sprejeti, vam predlagam, da se vpišete na ta tečaj in da redno izvajate lekcije ter preobražate svoje lastne miselne vzorce. Povezavo do tega tečaja pa najdete v opisu tega videoposnetka. Hvala za posluh in nasvidenje.